Evo, pri balku, drugi dan, počerajšnji razvratni fešti, Death Metallica, dva benda. Grinte in drugi gliste, super benda. Danes pečemo in tokrat na... Tle je roštir, zažaljal sem mal, ne pa kot vidite. Če vapčijo ratovino, tako da kamini se ne hladijo, kamini žarijo, sam pogledajte. Poglejte ta von, pa to je neverjetno, sam pogledajte von. Poglejte, kako lepo diši, povohajte ta von. Povohajte, da bo pogledajte, kakšna temperatura. Pa to kje drugod, ko samo pri bavtku. Pri bavtku se dogaja, da vas se zamre. Mora pri bavtku se dogaja, pičovalce se meša. A gledajte to, sam pogledajte to. Kako se to meša. To je edini bavtik. Če si mi dobro zabavo, prijavite se pri bavtku. Vedite, moja telefonska številka znana. Najbolj znana telefonska številka, najbolj oblegana cele Slovenije. To je 041 310 0061. Pojdeš z bondom, prehodiš z bonda. To je pri bavtku, drugačne gre, kot samo pri bavtku. Daj pa, da nas zdravimo. Tokrat Amstel pivo, špansko pivo. Na zdravje, pivo paša, tak mu žaru. Na zdravje, pri bavtku, kamin se ne hladi. To je samo pri bavtku, povejte. Peče se pri bavtku. Daj pa, se veste, to je Evendini, alfa. Pa se vidimo še pri bavtku. Opa!